Sama Budi. Budi benim de lan. Dobar dan. Dobar dan, lepo pozdravljeni na novinarske konferenci poslanske skupine Desus, kjer vam bomo razložili malo več o spremembah v poslanski skupini. Kot že vidite, prvi pa bo spregovoril vodja poslanske skupine Franc Jurša. Hvala lepa, da ste prišli. Lep pozdrav tudi z moje strani. Obveščam vas, da je danes bila seja poslanske skupine Demokratične stranke upokojencev, kjer smo se pogovarjali o sprejemu novega člana v poslansko skupino. Moram reči, da je poslanska skupina 100%, se pravi s podporo vseh 10 poslanskih glasov, tudi tistega, ki ni bil navzoč, smo komunicirali preko telefona, potrdila, da Petra Vilfana sprejmemo v našo poslansko skupino. Ocenili smo, da je Peter Vilfan ena taka osebnost, ki ima razčiščen pogled na prihodnost, ga ocenjujemo kot zelo človeka z visoko moralo in seveda povrh vsega pa še je nekdanji vrhunski športnik. Seveda to nas veseli, da je tudi on sam se odločil in se nam v poslanski skupini Demokratične stranke upokojencev tudi priključil. Glede na to, kaki pogled ima on na poslansko skupino Demokratične stranke upokojencev in svojo odločitijo, zakaj se je odločil, da pride k nam, pa vam bo Peter Vilfan povedal tudi sam. Gospod Vilfan, izvolite. Hvala za besedo, lepo zdrav torej vsem skupaj. Pravzaprav je ta moja današnja odločitev nadaljevanje tistega, kar se je začelo tam pred enim letom, ko po tistih predčasnih volitvah. Takrat smo v stranki Zavezništva Alenke Bratušek seveda dobili 4 mandate v parlamentu in po volitvah takoj sem jaz seveda šele zvedel to, da takrat, da predsednica seveda želi kandidirati za evropsko komisarko. Jaz sem takrat seveda izrazil svoje zelo jasno stališče in sem ga ves čas v tem letu tudi vedno znova ponavljal in sem takrat predsednici tudi predlagal, da odstopi od te kandidature, da se posveti seveda vodenju stranke, ki je prišla v parlament in da seveda delo v poslanski skupini. Ampak to se takrat ni zgodilo in predsednica je potem odšla v Brusel. V Bruslu se je zgodilo tisto, kar se je zgodilo. Prišla je nazaj z enim bremenom, če takole rečem. In takrat sem jaz ponovno kot podpredsednik stranke, seveda tudi na organih stranke, zelo jasno razložil svoje stališče. Takrat je bilo moje mnenje, da bi bilo dobro za stranko in za poslansko skupino, če bi predsednica takrat odstopila, če bi se čim prej sklical kongres stranke in bi se seveda imenovalo novo vodstvo, stranka tudi spremenila ime, ampak tudi tokrat in oziroma takrat se ni pravzaprav zgodilo nič. Potem sem čakal kar nekaj mesecev, tam nekaj do novega leta in takrat sem sprejel naslednjo odločitev, to je bil izstop iz stranke Zavezništva, seveda odstopil sem tudi kot podpredsednik, računajoč, da bo to morda povzročilo kakšne spremembe, vendar kot vidite tudi naslednjih 7, zdaj že skoraj 8 mesecev se praktično ni zgodilo nič in jaz sem glede na to, da sem se v življenju
lahko bi rekel, kar vedno držal tistih zavez, pa tistih besed, ki sem jih izrekel, sem prišel do zaključka, da je zdaj prišel čas seveda, da izstopim tudi iz poslanske skupine. Tu bi rad povedal nekaj. Po svojem izstopu iz stranke sem se pogovoril s kolegicami in kolegi iz poslanske skupine, vprašal, če seveda lahko še naprej nadaljujemo delo v tej poslanski skupini, odgovor je bil da. Jaz sem takrat tudi zelo jasno vsem povedal, da bom ostal v poslanski skupini, ampak da je ta ostanek seveda začasen. Ta začasnost pa lahko traja mesec dni, lahko pol leta, lahko eno leto ali pa do konca mandata. Ampak danes se je ta začasnost dejansko končala. Moram reči, da kar se tiče poslanske skupine zavezništva, mi smo delali dobro, delali smo veliko, ogromno energije smo vlagali, jaz sem imel tudi zelo dober odnos z vodjem poslanske skupine Janijem Edendorferjem, s kolegico Miran von Klanšček, z vsemi strokovnimi sodelavci, tako imenovanimi strokovci, ki so bili odlični. In z veseljem sem seveda z njimi sodeloval, ampak ni pa bilo rezultata, izplena, ali kakorkoli to že imenujemo. Mi smo veliko predlogov vlagali, veliko smo delali, razpravljali, poskušali, ampak efekta pa na koncu dejansko ni bilo. In jaz moram reči, da ne vidim pravzaprav nobene možnosti, da bi se to v prihodnosti kakorkoli spremenilo. In to je tudi en razlog, da sem se potem odločil seveda, da izstopim iz poslanske skupine. Zdaj, odločitev, da stopim v poslansko skupino Desus, je bila za mene pravzaprav enostavna. In meni tudi najbolj logična. Ni mi bilo in ni mi treba narediti kakšnega koli ideološkega zasuka ali preskoka. Jaz sem bil politično gledano, če tako rečem, vedno nekje leva opcija, ne neka radikalna leva opcija, ampak leva. Jaz sem vedno spoštoval vrednote NOB-a, vrednote osamosvojitvene vojne. Bil sem in bom vedno zagovornik tudi socialne države, torej javnega šolstva, javnega zdravstva, vseh tistih javnih dobrin, ki smo jih imeli že v tisti bivši državi, pa smo jih prenesli v samostojno Slovenijo in ki danes definitivno so ogrožena. To je nekaj, za kar se je Desus in tudi poslanska skupina stranka in poslanska skupina vedno zauzemal in boril in s tem jaz seveda ne bom imel nobenih težav. Moram seveda omeniti tudi upokojence, to je kategorija, ki se ji vsi neizbežno približujemo, tudi sam, ne, po sivih laseh lahko že sklepate, da je temu tako. Jaz sem vedno seveda menil in bom vedno menil, da nekdo, ki je delal celo življenje, ne more postati socialna kategorija, on mora imeti pokojnino tako, da bo lahko živel človeka dostojno življenje in seveda tudi zato se mi ne bo noben problem v prihodnosti zauzemati. Naslednja stvar, jaz v tem trenutku nisem in ne bom še prestopil v stranko Desus, tako smo se dogovorili, to je bilo na mojo željo. Jaz želim najprej seveda videti nove sodelavce, delati z njimi, se spoznati, videti, kako lahko sodelujemo, kako se lahko ujamemo in tako naprej. In potem bo nekega dne verjetno prišla tudi ta odločitev. V tem trenutku bi težko napovedal, kdaj se bi se naj to ali se bo zgodilo. Sem si pa takole en datum zastavil v glavi, no? en mejnik, to bi lahko bilo 29. junija 2017, takrat bom namreč star 60 let. Ne? In 60 let, pa sivi lasje, pa Desus, mislim, da to gre kar skupaj. Zdaj, mogoče še nekaj o tem, da sem bil do sedaj v opoziciji, zdaj bom pa v koaliciji. Tu tudi ne vidim posebnih težav. Ne nazadnje, jaz sem od začetka, od volitev naprej vedno zagovarjal, da bi tudi zavezništvo moralo biti v koaliciji. To nam ni uspelo, ne v tistih pogovorih pred sestavo koalicije, ne pozneje skozi v tem zadnjem letu. Smo pa v zavezništvu, to tako ali tako vsi veste, veliko projektov zakonov, predlogov, ki jih je koalicija vložila v parlamentarno proceduro, podpirali in tudi podprli, zato ker smo za nekatere menili, da so dobri, nekatere bi mi mogoče oblikovali nekoliko drugače, pa smo menili, da so pač enostavno potrebni in smo jih podpirali, tako da jaz tudi tu ne vidim kakšne posebne težave. Mislim, da bi bilo to bolj ali manj vse, zagotovo sem si pripravil še nekaj misli v glavi, ampak mislim, da sem kar dovolj povedal. Hvala vam. Hvala, gospod Vilfan. Gospod Rjavec, izvolite, da strnete. Ja. Hvala lepa tudi z moje strani. Vsem lep pozdrav, zlasti gospodu Petru Vilfanu. Izjemno sem zadovoljen, bi skoraj rekel srečen, da je prišel v našo poslansko skupino. Zlasti zato, ker če pogledamo javno mnenjske ankete, zmeri Desus dajo nekam na rob, ampak jaz mislim, da prava vrednost Desusa se kaže tudi v tem, kako kvalitetni kadri prihajajo
prijavljajo v stranko, v poslansko skupino Desus. Peter Vilfan je odličen poslanec, vedno odmerjeno nastopa vsebinsko in konstruktivno. In zaradi tega smo prepričani, da pomeni ne samo za poslansko skupino, ampak tudi za vladno koalicijo novo dodano vrednost. Kar se tiče vladne koalicije, jaz sem rekel, da pri politiki in pri matematiki ne gre samo za seštevanje, ampak imamo tudi izračune z neznankami, no danes ta neznanka ni več neznanka, to je Peter Vilfan. Jaz mislim, da s tem bo tudi vlada močnejša, imamo dejansko tisti 46. glas, ki omogoča, da bi lahko ta vlada zaključila svoj mandat. Jaz sem prepričan, da ta vlada je sposobna tudi s pomočjo Petra Vilfana, da naredi vse tisto, kar je potrebno zlasti, da bi Slovenija izšla iz krize. Tako da jaz lahko samo pozdravim to odločitev, vem, da ni lahka, prepričan pa sem, da se je dobro odločil in da mu ne bo žal, da je član poslanske skupine stranke Desus. Še enkrat hvala za to odločitev in vse dobro na poslanski poti še naprej. Hvala. Kakšno vprašanje? Tadeja Vrtovec, STA. Če se navežem na vaše zadnje besede, govorite kot da ni SD-ja v vladi. Ima vlada zdaj 46. glas, ste rekli. Ali načrtujete, kakšne premike bi želeli, da SD-ja ni v vladi? Ali kaj ste točno s tem mislili? Ne, jaz si želim, da je SD do konca mandata v vladi, vendar je pa zelo pomembno, da imamo večino, vsaj dve močni stranki, ker to je garancija za to, da lahko ta vlada zaključi mandat. Vi veste, da prejšnja koalicija, ki je bila sestavljena iz štirih strank, je bila zelo ranljiva. In jaz lahko samo zagotovim, da dokler je stranka Desus zraven, bo tudi vlada obstala. In navidem nobenega razloga, tudi včeraj, ko smo imeli razpravo o razrezu proračuna, glavni cilji iz koalicijske pogodbe, za katere so zlasti pomembni cilji stranke Desus, usklajevanje pokojnin v januarju za leto 2014 je zagotovljeno, regres dodatnih 19 milijonov za regres za upokojence do 750 evrov in to je tisto, kar je potrebno zagotoviti za to, da je ta vlada stabilna. Gre pa zlasti za to, da mi želimo izboljšati položaj starejših. Jaz mislim, da stanje takšno, kot je v tem trenutku, ni vzdržno in zato se je treba ves čas zauzemati, da prihaja do usklajevanja pokojnin, da tisti, ki imajo najnižje pokojnine, dobijo regres in da se vzpostavi nek zaupanje v pokojninski sistem. Jaz si želim, da ta koalicija pač zdrži 4 leta skupaj in da ne bi bilo kakšnih političnih kriz, ker ravno politične krize lahko zelo močno tudi vplivajo na bonitetne ocene Slovenije. In zato je tudi današnji dogodek izjemnega pomena. To daje koaliciji, to daje vladi, ne nazadnje tudi stranki Desus večjo moč. Jaz imam vprašanje za oba, najprej za vas, gospod Erjavec. Če se spomnite pred dnevi, tedni, ko je gospod Dobovšek izstopil iz stranke SMC, je takrat Židan dejal, da očitno pa SD ni več tako pogrešljiva in takrat ste se odzvali na to izjavo, da je zelo naivna in da očitno nekdo ne zna računati. Ste že takrat vedeli, da dobite gospoda Vilfana in pa vprašanje za gospoda Vilfana. Poleg Bratuškova in njenih odločitev, vas je še kdo morda zmotil med njenimi ožjimi sodelavci, kaj v praksi, v vodenju vam ni bilo všeč takrat v vrhu ZAB-a? Ja, kar se tiče vašega vprašanja, moram reči, da sem vedel za te aktivnosti, vendar je bil dogovor, da to ostane strogo v ozkem krogu, zato smo vedeli jaz, vodja poslanske skupine in seveda gospod Peter Vilfan in to smo držali vse do konca. No, mislim, da šele danes je malce prišlo v javnost, ampak so bile bolj domneve kot pa dejanska informacija.
In kot sem rekel, čaka nas vroča jesen zaradi proračunske razprave, pa mislim, da nas čaka tudi še vroča jesen glede premikov iz posameznih parlamentarnih skupin. Jaz mislim, da to ni zaden takšen prestop, da se še marsikaj dogajali. Ne bom nič komentiral, glejte, ampak jaz mislim, da bo tukaj še prišlo do nekih sprememb. In verjeten vi, ki spremljate ves čas ta političen prostor, že lahko ugibate, kaj bi se lahko še vse dogajalo. Gospod Vilfan, mogoče samo glede ožjih sodelavcev, gospe Bratušek, vas je kdo posebej zmotil in pa kakšno prihodnost, če sploh vidite v poslanski skupini zavezništva? Glejte, najprej jaz ne bom zdaj govoril nič slabega o ljudeh, s katerimi sem ne na zadnje sodeloval, s katerimi sem šel na volitve, s katerimi smo tudi prišli v parlament. Mi smo imeli v tem letu dni seveda različna mnenja o številnih stvareh. Moram povedati, da takrat po volitvah tudi nisem bil osamljen v stranki, se nisem bil edini, ki je imel tako stališče, kot sem ga danes že povedal. Nekateri člani stranke so med tem tudi odstopili že takrat, nekateri pozneje. Jaz v tem trenutku tudi nimam nekega podatka, kolikšno sploh še je članstvo v zavezništvu Alenke Bratušek. Dejstvo je, da sem jaz seveda to svoje stališče imel, sem ga zagovarjal. Zmotilo me je tudi to, da je tudi predsednica seveda ves čas govorila, da ona nikakor ne bo da stranka in poslanska skupina ne bosta njen talec. Ampak ravno to se je v tem letu dni dejansko dogajalo. Po tistem neuspelem bruseljskem nastopu je ta zgodba seveda stranko zavezništva Alenka Bratušek in posledično tudi poslansko skupino dejansko šla pač navzdol. Če pogledate v zadnjem letu dni, pa smo parlamentarna stranka oziroma so parlamentarna stranka, praktično zavezništvo ne more preseči nič 0,5% javnomnenjske podpore. Že to samo bi moralo seveda tistim, ki vodijo stranko, pa tudi vsem nam, ki smo bili v poslanski skupini, pač biti neka pomembna, relevantna informacija. Prihodnost te poslanske skupine, gospod Arjavec je govoril, da bo še prišlo do prestopa. Ne želim dejansko o tem govoriti. Jaz s svojim bivšim sodelavcem, verjemite mi, želim vse najboljše. Jaz bom, in to iskreno govorim, vesel, če se bodo uspeli konsolidirati, če bodo postali seveda, recimo, temeljna pomembna poslanska skupina, pa mogoče prihodnost je tudi stranka. Ampak na tak način, kot se je to peljalo do sedaj, bo to zelo težko. Je bila kakšna pika na i tudi ta kazenska ovadba zoper predsednico, včeraj je to ni noben menik? Ne, to pa moram posebej povedati, to seveda nima prav nobene zveze, niti s tem, da je to zdaj v teh dveh dneh se zgodilo danes tale moja odločitev, pa včeraj tista kazenska ovadba, tako kot je povedal predtem že predsednik Desusa Karler Javec. Jaz sem se odločil za ta izstop že zdavnaj. Že dobrih 14 dni bi rekel, sem vedel tudi, kdaj se bo to zgodilo, kateri dan bo in datum in tako naprej. Tako da res to v ničemer ni povezano. Gospod Javec, lahko eno vprašanje z vašega delovnega področja? Namreč, zdaj, včeraj smo zvedeli za to novico, da se slovenska vojska ne bo udeležila parade na Hrvaškem. Pa se zdaj postavlja vprašanje, glede na medijske zapise, kdo vodi slovensko zunanjo politiko, Zagreb ali Beograd? Pa me zanima vaš komentar na to temo. Ljubljana. Že, ampak kako si pojasnjujete te zaplete glede... Poglejte, jaz vam lahko povem, da sem šele v torek zvečer zvedel, da se bo slovenska vojska udeležila te parade. Meni se zdi to neustrezno. Slovenska vojska nima parad doma, bi pa sodelovala v tujini na paradah. In tudi ni bilo res, da gre za parado pod okriljem zavezništva, tam ne bo nekaterih držav, naprimer Madžarska in še nekaterih drugih držav. Ne vidim nobenega razloga, zakaj bi slovenska vojska sodelovala na tej paradi. A ste govorili z gospodom Dačićem na to temo, vam je kaj sugeriral, pritiskal? Glejte, če namigujete na to, da smo odločitev spremenili pod pritiskom morda Srbije, vam lahko zagotovim, da to ne drži. Jaz sem prvi trenutek, ko sem za to zvedel, sem izdela ta odločitev neprimerna. Da sodelujemo pri proslavi, ki slavi operacijo Nevihto, se mi zdi, da ni nobene potrebe, da slovenska vojska sodeluje na taki paradi. Tako odločitev?
Ja, ta odločitev je najprej padla na ministrstvu za obrambo. Je pa res, da se je usklajevala na nižjih nivojih, tudi na ministrstvu za zunanje zadeve na nižjih nivojih. V prepričanju, da je ta odločitev bila sprejeta na vladnem nivoju. Ta odločitev ni bila sprejeta, zato smo tudi potem sprejeli, če je takšno odločitev, kot se zdi primerna. Nina Marzikar, RTV. Jaz bi sam dopolnila, meni ste v ponedeljek odgovorili vaše ministrstvo, da se pač bomo odložili, da je Hrvaška sosedna država, članica NATO, da grejo tudi druge zavezniške države in da v bistvu naša udeležba na paradi ne bo vplivala na kvaliteto odnosov med Srbijo in Slovenijo. Se pravi, v ponedeljek sem je že dobila ta odgovor. Ja, vi ste dobili odgovor, ki je bil narejen strani nižjih uradnikov na ministrstvu za zunanje zadeve. Brez moje vednosti, jaz mislim, da gre to za zadevo, ki bi jo bilo potrebno obravnavati na ravni ministra. Zaradi tega je tudi bila moja reakcija takšna, kot je bila. In mislim, da ravno se vi ste verjeten iz RTV-ja Slovenije, sem pri vas pač na poročilih je bilo, meni se zdi, v torek, če se prosim, ali pa v ponedeljek zvečer je bila izjava ministrstva za zunanje zadeve objavljena in sem bil zelo močno presenečen. Vendar naslednji dan sem v to pot v Ukrajino in sem v kjer tistega dneva ugotavljal, odkot ta odločitev, ker ni bila sprejeta na tisti ravni, ki je potrebna za takšne odločitve. Se pravi solo akcija Slovenske vojske, ali kaj, ministrstva za obrambo? Poglejte, to boste pa tam poizvedali. Zadnje. Jaz bi samo še eno zadevo vprašal, Božič, Pop TV. Zdaj malce se spreminjajo razmerja v koaliciji, Desus nima več 10, ampak 11 poslancev, a bo to tudi kaj pomenili za kvoto ministrov Desusa? Boste zahtevali mogoče kakšnega ministra več, minister za košarko? Ne, poglejte, nam je važno, da uresničujemo koalicijsko pogodbo. Glavne stvari so usklajevanje pokojnin, regres pokojnin, potem demografski sklad, da ohranimo zavarovalnico Triglav kot strateško naložbo, da pridemo iz krize, da dobimo čim več naročil za naše gospodarstvo in da končno začnemo z drugim tirom, ki je ključen za to, da bomo imeli neko razvojno komponento. Tako da to nima veze. Evo, še enkrat čestitam. Hvala. Pa tudi ja čestitam. Hvala.